Kako bi opisali današnje odnose? Predvsem bi se današnjih odnosov dotaknila iz vidika ene odgovornosti, ne, ker pač odnos je tako zelo široko pojem, ne, tako da predvsem bi se vidika ene odgovornosti, o čemer bi želela pač danes tukaj govoriti, in sicer v današnjih odnosih se vidi velik enega prelaganja odgovornosti na nekoga drugega, v smislu nekdo je kriv za to, kako se jaz počutam, kaj se z mano dogaja, karkol, ali pa pretirane ene skrbi zase v smislu, kaj meni odgovarja, kako bi bilo dobro zame, kako jaz lahko napredujem, kaj vse bi jaz še moral zase narediti, ampak tako iz zelo enega tazga, mogoče mal bi rekla lahko egoističnega vidika. Ne? In točno o tem bi jaz želela danes tukaj tudi z vami se pogovarjati, kako oba ta pojma odgovornosti v odnosih in pa skrbi zase lahko z enega drugega vidika vidimo, ki pa sta zelo ključna in pomembna. Kakšna je potem pravilna skrb zase in na drugi strani odgovornost v odnosu? Torej, pravilna skrb zase bi na nek način pomenila, da mi kot posamezniki znamo sami sebe regulirati, to pomeni, da sami sebe znamo notranje uravnati, da smo lahko ob nekom v odnosu, torej, da poskrbimo za vse občutke, ki se nam dogajajo, jezo, žalost, razočaranje, karkoli je, da v bistvu najprej znamo to znotraj sebe regulirati in šele potem pridemo v odnos z temi občutki, ki jih lahko pa na nek odrasel način tudi skomuniciramo. Seveda rabimo nekoga, da se mi lahko pogovorimo o tem, da nam je težko, da nam je hudo, ampak najprej moramo mi razviti v sebi to notranjo regulacijo teh občutkov in to je tista prava skrb zase. Kar se tiče pa odgovornosti, a ne, kar ste tudi vprašala, kaj bi pa ta odgovornost bila v odnosu, je pa, da v bistvu prevzamemo odgovornost za to, kar mi dejansko čutimo. Ne? V bistvu najprej pride do te odgovornosti, torej jaz se počutim jezna in ni nekdo, ki je z mano v odnosu kriv za to. Torej, takoj, ko mi prevzamemo odgovornost, dobimo istočasno tudi eno sposobnost, eno moč, da lahko nekaj spremenimo. Dokler pa mi pač odgovornost preložimo na ljudi, ki so z nami v odnosu, ali so to partneri, starši, otroci, kdorkoli že je okrog nas, smo pač vedno žrtev in ne moramo nad spremeniti, tako da v bistvu iz te odgovornosti pride potem tudi ta skrb zase. Katere vrste odgovornosti pa so še posebej pomembne, da jih izpostavimo? Ja, tukaj bi lahko malo to odgovornost razčlenili še dodatno. Ne? Prvo bi lahko rekla, da gre tukaj za eno odgovornost do tega, kako se jaz počutim, kako se vsak posameznik znotraj sebe počuti, do teh svojih občutij, da prevzame odgovornost za to. Ne glede na to, da lahko najdemo tisoč in en razlog, zakaj se zdaj jaz tako počutim, kaj je že bilo v preteklosti, mogoče v moji družini so bili taki odnosi, pa ne vem, karkoli že, ali s bolezni, ali alkoholizem, ali nasilje, ali karkola, ne, lahko to zmerimo mesto pravičilo, da se jaz zdaj danes tako počutim, da kljub temu prevzamem odgovornost za to moje počutje in se naučim s tem živeti, ga prepoznavam, ga znam regulirati. Ne. To bi bila ta notranja, na nek način skrb zase, prevzeti odgovornost za sebe. Potem druga zelo pomembna odgovornost bi bila odgovornost do ljudi, ki so z mano, ja, ki so z mano v odnosu, v smislu, da prepoznam, kje so tudi neke stvari, ki, za katere pa nisem jaz odgovorna, oziroma a ne, da so pač, da lahko postavim to mejo, da lahko rečem, ok, da sem, je še ta odgovornost moja, od te meje naprej je pa tudi odgovornost od nekoga zraven mene, torej nisem jaz odgovorna, če se nekdo zraven mene počuti žalostno, jezno, ali kakorkoli, ampak istočasno je tudi nekaj, kar pač
Izhaja iz tiste druge osebe. Ne? Tako, izhaja iz tiste druge osebe in jaz lahko v odnosu tudi to odgovornost prepustim nekomu, ki živi z mano v odnosu. In potem pač še ta tretja odgovornost, ki pa tudi je v bistvu vse odgovornosti, ne, če opazimo, če malo to besedo sam pogledamo, je v bistvu dobiti odgovor, da dobimo odgovor znotraj sebe, zase, za ljudi okrog nas in v bistvu ta, da rečem tako še ena tretja vrsta odgovornosti, odgovornost do stvari, ki se dogajajo v svetu. Da mi v bistvu na nek način dobimo tudi odgovornost oziroma da se tudi mi na nek odgovoren način opredelimo, razumemo stvari, ki se dogajajo v svetu in okrog nas. A ne? Da v bistvu tudi te vrste odgovornost znotraj sebe prepoznamo, sprejmemo, razumemo, a ne, okolje. Kako živimo, a ne? Tako, ja, način, kako živimo, kako se obnašamo, da pač imamo to odgovornost, da nismo samo sami, ni samo ta odnos, ampak je tukaj še v bistvu cel svet, a ne. Super, hvala lepa. Enako, tudi vam.